Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice. Nekaj dni nazaj so mariborske lekarne praznovale častitljiv jubilej in tam je na zabavi nastal tudi ta posnetek. Tako, drage dame in gospodje, z vabilom sem uspel priti na 50-letnico mariborskih lekarn, častitljiv jubilej, v katerem so v teh 50-ih letih izdali več kot 1,3 milijona receptov, kar je seveda številka, ki govori zase. Ogromnemu številu mariborčank in mariborčanov so pomagali. Ob meni je eden od mariborskih lekarnarjev, gospod Štajner, dober dan in čestitke v bistvu, ne? Ja, dobro, mi zdaj sicer nismo od začetka, ampak 50 let je res doba, ki... Sloket! Mama, malo samo... Kaj to, televizija? A z mamo ste prišli, dober dan, gospa Štajner, ne? Ne, mama je tudi povabljena, namreč mama je ena od prvih še živečih lekarnark. A, potekarca! Ja, dobro, mama, no, dobro. No, pa če bi malo gospa Štajner vi povedali, čestitke tudi vam za ta jubilej, ne? Ja, se mi si ga tudi zaslužimo, ker to, kaj danes se dogaja, to ni brez veze, to vse na gotovo, tako se reče. No, mama, malo. Čakaj malo, jaz govorim, Slavke, čude, to, ko je vse v škatle spakirano. Pa to, ko pride, pa to ni več ne rabijo nič vedeti. Čude, mi smo pridejo z receptom in to je to. Čute, v naših cajtih je lekarnar oziroma apotekar še na pol doktor bil. A ja, resno, kak ste to mislili? Ja, kam pa ste vi mislili? Takrat ni bilo dežurnih služb pa tega. Zdravnikov je bilo malo, zdravniki so delali od 8 do 1 in to je bilo to. Zdaj, če ljudi kaj bolelo, so prišli v apoteko, ne? In ste vi zdravili? Levo zadi, tak se zdaj živo spomnim, smo imeli taka lesena nosila, tam smo jih gor dali, pa smo jih pregledali, ne? Pa zraven takoj laboratori, to ti mali priložnostni, da smo mešali vse to. Mama, daj nehaj pri... Čakaj malo, da povem gospodu. Ja, ste mešali, ja? Tako se rekla, čujte, toko je bilo vse v škatlah, to je bilo brez veze, kak je aspirin plus C. Kade to je, takrat smo mi to sami varili. Ne pretiravaj, mama. Tiho bodi, da povem do konca, čujte, takrat si mogo vedeti. Timjan je dober za ono, rožmarin za to. Obvezno svinsko mas smo imeli zraven, da je vse skup vezalo, ne? Aha, da ste maže delali, se spomnite? Še morda, gospod Štajner, kakega dogodka, recimo, iz zgodovine? O, ja živo se spomnim, epidemije iz leta 69, Mariboru. Ja, kakšna je epidemija pa je epidemija bila? Epidemija pizzajzlov. Mama, dobro, dajte, prosim. Ja, čakaj, resno, mama, je bilo to. Mama, te zgodbe govoriti. Resno, je bilo to, čujte. Pizzajzli. Pizzajzli, ja, ampak to za velikim pe, čujte, pizzajzle, ko si jih tak videl, kak so leteli. Čujte, kaj včasih morate vedeti, ni bilo tako dan, včasih se niso brili. Če me nekdo kaj praša, to tak ni zdravo, da se briješ, ne, tam doli, ker po intimnih delih telesa moramo biti tako, nas je oni gori na redu, to treba neko zaščito imeti. Ker doli je na redu za kaj druga, ne za klingo. Dobro, mama, zdaj pa grema. No, čaka malo, kaj vam smešno? Se upravičujem, gospod Štajner, pač. No, hodla sem povedati, takrat smo vsi bili kosmati, ali pa drugimi besedami, pizzajzli so imeli ki za biti, razumete? To so cela gnezda, not bla. To, kada greš mimo grma, pa so vrabci, not pa ma no, gnezdo. Zdaj pa dovolj, no. Čujte, ko smo mi to epidemijo nekak rešli, ne, mislim, ko smo poštupali ta objekt, ko je k nam prišel, ne, čujte, to je še en teden zatem, si recimo v lekarni delo, pa smo imeli taki leseni pult, pa si z desno roko dal kremico z levo, pa hop, pizzaj se. Ja, hvala lepa, gospod Štajner, da se še posebite čestitke, ja, da se še posebite. Politični vrh je hodil k nam takrat, samo po noči. Mama, pa mar si komu smrti.